Ej, mora biti pa kar dober feeling, da se takole zjutraj zbudiš pa rečeš, le kakšno igračko imam pa jaz za po kempu vozit. Se poznaš uno, ker če se osel odloži, da se ne bo premaknil, se ne bo premaknil. No, podoben je z otroci, ki enkrat najdejo tole, slišiš starše, žoga, žoga, žoga. Veš, kaj sem hotel reči? Ne premakne se, pa da se ubiješ. Kako že? Vprašanje pa odgovori, ne? Tara Gliha, ti veš, da jaz kar dosti službeno potujem in te zanima, katera od držav, ki sem jih obiskal, mi je bila najbolj všeč. Pa ne samo to, tudi katera od mest, ki sem jih obiskal, mi je bila najbolj všeč oziroma v katerem bi najraje živel. Tara, takole, jaz mogoče ne bi izpostavil držav, ampak bi izpostavil par pokrajin. Prva se imenuje Provence in je na jugu oziroma jugovzhodu Francije. Druga je Bretanija in je na severozahodu Francije. Ta tretja je pa kar Bavarska. Če Provence obiščeš v pravem letnem času, je tam neverjetno lepo. Povsod sivka, idilične vasice, pa tudi lepe ceste. Kar se pa Bretanije tiče, a veš, to je un konc Evrope, ki ima tako 10 ali pa 12 metrske plime pa vseke. Pa kraji, ki so tam ob obali, so tako idilični, vse tako tipsko grajeno, ker tudi mora biti, pa dolge in široke peščene plaže te pač ne pustijo ravnodušnega. Kar se pa tiče Bavarske, mi je pa všeč zaradi ene spet take fullušne mešance, res čudovite gorske pokrajine, s čudovitimi razgledi pa jezeri in tako naprej. Če bi pa moral omeniti še kakšno državo, ki mi je bila izredno všeč, bi pa moral reči Islandija. Tam sem vozil oziroma testiral prenovljeno Toyota Land Cruiser in v bistvu povedam preprost, se ti zdi, da si na drugem planetu. Ves čas si takole. Stari svetu, pa ne moram verjeti. Drugač pa, veš kako se jaz vsaj ne dvakrat, trikrat na dan sramotim malo. A veš, kaj se peleš na skejtu in potem preden dol stopiš, se ponovat ne vstaveš čist, ampak med vožnjo dol stopiš. No in potem se meni ne da ustavljati, pa se obračati, pa zagrabiti skejt po tleh, rajš dol skočem, pa ga spet obutnem, pa ga primem v roko. To v teoriji vse štima, ampak ponovat kiksnem. Čak bom pokazal. Zdaj ga probam pa še enkrat ujet, okej? No in to mi ponovat narata in potem ful smešen zgleda. Otroci se smejo, starši se smejo, meni je malo naroden. V glavnem vsak od tega nekaj. Kar se pa različnih mest tiče, tukaj ne morem mimo Barcelone. Energija je dobra, ljudje so super, pa hrana je odlična. Pa mi je bil pa všeč še Bilbao, pa Lizbona je kar super. Ampak veš kaj pa najbolj smešno od vsega? Bolj razmišljaš o velikih, spektakularnih, večmilijonskih mestih. Bolj na konc prideš do zaključka, da so ti pa najbolj všeč kakšne manjše vasice ali pa manjši kraji. Recimo kakšna idilična vasica na vrhu griča v Toskani. Kraj mora imeti dušo, bit mora na en tak način malo žoften, sočen na druge načine, a veš? A veš kaj, jaz se bom malo frišil, a prav? Much better. Vito, tebe pa zanima, če bi izbral jaz družinski avto zase oziroma za družino pa za službo, katerega bi izbral. No Vito, to sem že povedal par vlogov nazaj. Zanima te pa tudi, za katero revijo pišem. Vito, jaz ne pišem za nobeno revijo, ampak delam za slovenski spletni portal siol.net. Sportal, novice, trendi, lifestyle, pa seveda avtomoto. In če mene prašaš, smo čisto vsem najboljši. To je pa bila reklama, a ne? Škaj pa najbolj hecen? Da je vse res. Adio. A vas zanima, kako izgleda sončen zahod na trampolinu?